Gremo Maribor! Zmagovita serija proti Aluminiju se je nadaljevala še z eno lepo zmago. V primerjavi s tekmo proti Muri je Mauro Komarenezi opravil samo eno menjavo v prvi enajsterici, tokrat je v napadu začel Jan Mlakar. Uvodni del tekme prvega polčasa je pripadel gostom, toda šok trenutek v 21. minuti, po kotu Aluminija je žoga zadela v roko Klinarja in domačini so imeli priložnost za vodstvo. Toda Ashbey Yuk je izvrstno obranil 11 metrov ko Horvatu in ostalo je pri nič proti nič. Penso sia stata la chiave della partita, quando Yuk ha parato il rigore. Perché se non poteva cambiare la partita, poteva diventare come quella di Murska Sobota e quindi siamo contenti perché da lì abbiamo iniziato a giocare meglio e è stata un'altra partita. Od takrat naprej pa pravzaprav enosmeren promet. Prva priložnost za vodstvo po podaji Mlakarja Rudi Požegvancaš v vratnico. Drugi strel Rudija je obranil domači vratar Janžekovič. Nekaj minut zatem pa je z razdalje poizkusil Repas preusmerjen strel in znova je bil na mestu domači vratar. Ni pa bilo rešitve v 35. minuti, krasno akcijo sta izvedla na desni strani Milec in Repas, vse skupaj pa je pospremil in potrdil z neposredne bližine z golom Rudi Požegvancaš za 1-0. Le 5 minut kasneje povišanje vodstva, ponovno je bil v vlogi asistenta Repas tokrat iz kota, Nemanja Mitrović pa zabil že svoj tretji gol v letošnji sezoni. V drugem polčasu nekaj manj priložnosti, prva se je ponudila Mlakarju, njegov strel z desne strani pa je domači vratar ubranil. No, v 60. minuti pa je bilo tako daleč za potrditev zmage oziroma predčasno odločitev. Hiter protinapad ponovno v glavni vlogi Mlakar, potem pa je vrhovec krasno podal. Krona veter pa zvoleja za svoj peti gol v sezoni. Jaz mislim, da smo pokazali neki napredek v zadnjih tekmah, mogoče ne toliko rezultatsko kot mogoče v igri in jaz mislim, da smo lahko iz tekme v tekmo še samo boljši in ta povezanost med nami se danes videla, delamo na karakteru in jaz mislim, da gremo v pravo smer. Po vodstvu 3-0 je agresivnost nekoliko padla, ob številnih menjavah pa tudi ni bilo veliko priložnosti, domačini so nekajkrat zapretili prek prša. Do znižene rezultata pa prišli po kotu z glavo zadel Zemović. Do konca tekme se je še ena priložnost ponudila Mlakarju, njegov strel z razdalje pa je zaustavila vratnica. Ostalo je pri zmagi 3-1, nadaljevanju zmagovite serije proti najbolj priljubljenem tekmecu ta trenutek v zadnjem času in znova priključek z vrhom lestvice. Naslednja tekma, zadnja pred reprezentančno pavzo, v soboto v Ljudskem vrtu, popoldne ob 18:00, nasprotnik pa Domžale. Gremo Maribor!